V Glasgowu se je zaključila podnebna konferenca COP26. Z izjemo tega, da so bili na njej prisotni skoraj vsi svetovni voditelji, je vse skupaj izgledalo kot tipičen slovenski biznis. Dva tedna so se nekaj pogovarjali, pa so se pa zmenili, da se bojo še mal zmenili. Ali in kaj so se na konferenci sploh dogovorili, sprašujemo našega terenskega dopisnika brez beležke, Miran Šanka. Miran, pozdravljen, se slišimo. Tilen, seveda se slišimo. Kar se pa tiče te konference v Glasgowu, zelo težko rečem. No, razen to, da je to vse skup samo en šov za medije. Ta pravi dogovori se zgodijo tam, kjer je moja žena, če pridem po 11. domov, za zaprtimi vrati. Kaj se pa tam politiki na privat menijo, tega pa ne vem, Ben. A tudi ti ne? Miran? Dobro, sestrična od brata hod z enim, ki trenira ragbi in pozna enega škota prek Facebooka. Ta sicer ni iz Glasgowa, je pa slišal od prijatelja, da ta debata, a bomo imeli segrevanje na 1,5 stopinje ali pa na 2,5 stopinje, da je to čist brez veze. Pa ni zemlja hladilnik, da se bomo mi malo odločili, kako bomo temperaturo naštimali. In politiki vsi to dobro vejo. Ni me jasen, da to, da bomo mi še nekaj poštimali s planetom, da je to tako zamujena priložnost, ka nakup bitcoinov v 2021. Tako da edino, kar so se oni tam gor pogovarjali, je kam pobegati, preden gre vse skup v red, v prost. Dobro, Miran, kam pa lahko človek pobegne pred okoljsko katastrofo? Lej, jaz o tem nimam pojma. Pa tudi, če bi vedel, ne vem, če bi glih takole na televiziji govoril. Ampak ena opcija je Mars. Ja, vem, na prvi pogled zgleda prazen, pa brez veze, ampak se tudi koncert od Damjana Murka je ponovati tak. Pa se pa navadiš in se imaš celo fajn. Sploh pa, če hodimo na počitnice na Hrvaško, zakaj pa ne bi na Mars? Če bi dalmatinsko zaledje v rdeč preštrihu, je tam. Sam da ti na Marsu ambene teži za turistično takso. Je pa z Marsom problem, ki moraš nekak priti gor. Rabiš za pot kakšno milijardico. Tako da, če nisi glih nek šejk človek, ne pijača, ali pa lastnik Tesle, firme, ne avta, so šanse bolj švoh. Prav, a kakšne so torej možnosti za nas, ki nismo milijarderji, ne? Lego, ti prav resno misliš, da jaz to kar iz nekje vem? No, druga opcija je pa pod zemljo. Ameriški bogataši že leta kupujejo podzemne bunkerje za primer, da nas napadejo vesoljci, zombiji ali pa komunisti. In tukaj ima Slovenija vrhunsko poslovno priložnost. Vse rudnike, ki smo jih zaprli ali jih pa glih kar zapiramo, lepo nafilamo z milijarderji. Zakaj bi sam stanovanje v Ljubljani prodajali za 7 jurjev kvadrat? Zasavje, Idrija, Gorenje, Tilen. Mi dobesedno sedimo na zlati jami. Če bo naše gospodarstvo pa zdravstvo še naprej delalo tako, kot trenutno dela, bojo kupci rudniških stanovanj že pred koncem sveta lahko videli, kako zgleda konc sveta. A veš, za trening. Je pa kle spet en problem, da če hočeš biti na varnem, saj milijonček rabeš imeti. Se pravi, za navadne ljudi ni rešitve, ne? Tilen, kaj si pa tako negativen? Pa jaz tega nisem rekel. Ampak ja? Ne zgleda dobro. Še najbolj sigurna opcija je, da začnemo čim prej utrjevati temelje. Bajt, zihramo strehe, pa pojačamo izolacijo. In to nam bo pomagali preživeti podnebne spremembe, ali kaj? Niti slučajno. Imaš pa vsaj kaj za početi, preden se skup odpihne, zalije ali pa zgori. Znači, če se vas danes 1000 subscriber, grem na kopalnico. Ok, ajde, lajkaj vsaj, no.